A imaš polno omaro doma in nad za obleč kljub temu? Jaz sem Tina od glave do pet, dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Danes bomo govorili o tem, kako malo prečistiti svojo omaro, zato da se ti ne bo v njej valjalo en kup stvari, ki jih več ne nosiš, ti niso prav, ti niso všeč, jih ne rabiš, ampak jih vseeno kar tam noter imaš in ti v bistvu delajo gužvo. Oziroma gnečo po slovensko povedano. Pomladni dnevi so idealni za to, da malo prečistimo svoje omare. Najmanj dvakrat na leto bi bilo treba to narediti, a ne v spomladanskem času in jesenskem času. To je tudi takrat, ko malo zarotiramo oblačila, debelejša oziroma tanjša damo bolj na stran ali v kakšno drugo omaro, ki je malo bolj oddaljena od tistega, kar vsak dan uporabljamo in damo v ospredje tiste stvari, ki so sezonsko najbolj primerne. Velja tudi za čevlje, jakne in tako dalje. Ok, torej imaš polno omaro in nič za oblečiti. Daj si enkrat vzemi en dan časa. Moraš biti kar, bi rekla, dobre volje oziroma zagnan za to narediti. Ne v kakšnem PMS-ju, ko ti gre tako vse na živce, pa si tečne, odsvetujem takrat to delati. Vzameš si kakšen dan zase, oziroma pač, ko imaš čas, in odpreš svojo omaro in si rečeš, danes bom pa naredila nekaj reda. In to pomeni, da se najprej odločiš tukaj not v glavi ali pa tlele noter, da boš dejansko naredila nek red in da se boš pripravljena ločiti od nekih stvari, ki jih šparaš že dolgo časa in ti ne služijo več. Zdaj pri svojem delu opažam, da ljudje iz različnih razlogov kupičmo doma oblačila. Eni so malo hrčkasti in pač radi zbirajo, kupčkajo in imajo za vsak slučaj skozi malo preveč stvari. Ne? Potem smo nekateri ali pa so nekateri, ki so na stvari sentimentalno navezani. Recimo jaz imam stranke, ki pravijo, to majico sem imela, ko je šla hčerka prvič v šolo. Te hlače sem nosila, ko sem dojila ta drugega otroka. Un šal sem kupila enkrat na morju, ko smo bili, smo se imeli ful fajn, ampak v resnici povedano, ga nisem niti enkrat oblekla. Ga pa ne bi dala stran, zato ker me spominja na lepe počitnice. Skratka, ogromno je enih razlogov, zakaj bi ti lahko neke spomine hranila v omari, ampak resnici na ljubo omara ni prostor za šparanje spominov. Zato so fotkiči, zato so albumi, zato so, ali pa albumi na trdem disku, a ne? Zato so videi, zato so kakšni drobni spominki, ki jih imaš. Garderobna omara ni plat za šparanje spominov. Garderobna omara ti more služati, ne ti njej, ona tebi, stvari nam služijo, ne mi njim, a ne, to je pravi vrstni red, to so prave prioritete. Torej, omara in stvari v njej ti morajo služiti, zato da ko jo odpreš, ko se hočeš obleči, so od stvari, ki te spravijo v dobro voljo, v katerih se dobro počutiš, ki služijo tvoji službi oziroma tvojemu poklicu v življenju. In hkrati, z eno besedo, sicer malo new age-ovsko rečeno, ampak je kar ta prava, ki imajo neko dobro energijo zraven. A ne? Jaz nisem glih pristašica Marie Kondo metode, zdaj, da bi imeli samo 10 stvari, pa lepo zrolanih v tesne zvitke. Se mi zdi, da večini ljudi v našem geografskem prostoru to vseeno ne ustreza najbolj, ampak vseeno je pa treba imeti v omari stvari, ki ti služijo. Kaj zdaj to pomeni? Kar je premehno, ti prinaša slabo energijo. Zakaj? Zato, ker se spomneš, kdaj so ti bile te kavbojke prav, da si imela takrat toliko in toliko kilogramov manj, toliko in toliko manjši obseg bokov. Čemu je v bistvu to namenjeno? Temu, da si skozi grizeš, da si se zredila, ali kaj? A temu, da se zdaj slabo počutiš, ker si pač dala parkir gor? A si dejansko pripravljena pristati na to, da tvojo samo podobo definira, koliko kil imaš ali pa koliko si jih imela pred 5 leti? To ni pravi način za grajenje samopodobe. In če imaš en cel kup omari stvari, ki jih šparaš, da takrat, ko bom spet shujšala, za takrat, ko bom imela spet tako postavo, kot ko sem bila na faksu pri 22-ih, je to napačen pristop do tebe, ne do cun, do tebe. Daj si postavi, zgradi si novo samopodobo, temelječo na realnem stanju, takem, kakršnem je, bod zadovoljna sama sabo in kup si oblačila, ki ti bodo zdaj pasala in v katerih se boš zdaj, točno zdaj dobro počutila. Potem imamo včasih v garderobah en kup enih stvari, ki vemo, da so za očistiti, popraviti, poservisirati, ampak se tega nekako ne lotimo. Lej, če je rekelc strgan in ga itak ne moreš oblečiti, je čisto vseeno je v omari ali ni. Daj se enkrat odloči, pa naj si nakup stvari, ki so za kšivilji. Šivilja bo vsaka srečna, a ne? Jaz zelo podpiram šivilsko delo in z veseljem plačam tistih par evrov za popravilo. Torej, šivilja bo srečna,
ker lahko popravi stvari, ki jih boš spet nosila, ti boš pa imela zadeve, ki ti bojo funkcionirale oziroma služile. Isto velja za čistilnico. Ne? Zdaj, ko pospravljamo debelejše volnena oblačila malo bolj odzadi, spet čez pol leta jih bomo ven potegnili, je fino, da grijo čista oblačila v omaro. Čisti čevli namazani s kremo ali pa posprejeni z ustreznim sprejem v omaro. Ker to zagotavlja, da bodo čez pol leta, ko bomo ta oblačila spet ven potegnili pa čevle, da bodo v dobri formi in da bodo v bistvu kot nova. In da ne bo kakšen mol se najdu in da se ne bojo tiste madeži not zatrli v tkanino, da pol ne bo šlo več ven, skratka. No, potem bi pa rekla še, dej naredi selekcijo stvari, za katere si res prepričana, da ti pašejo, ki jih znaš med sabo kombinirati in ki služijo točno tvojemu življenju v tem trenutku. A ne? Pravijo sicer, da je treba wear the clothes you want for the life you want to live, a ne? Torej oblikuj si garderobo, tudi če imaš kakšne ambicije, se pravi za tisto življenje, ki si ga še želiš, ampak vsem te morajo tvoje oblačila v tem trenutku podpirati. Ne kupovati stvari, ki boš mogoče enkrat nosila, ko bo živela neko eksotično življenje in skozi potovala po Sahari in tako naprej. Nosi stvari, ki jih rabaš ta trenutek in ko kupuješ, se moraš v te stvari, ki jo kupaš, videti že jutri ali pa pojutrišnjem. Ali pa ok, če kupuješ za neko poroko, se moraš v njej videti že na tisti dan poroke in da boš nosila tudi potem. To je pravi način kupovanja stvari. Ne za neke hipotetične situacije, ampak da se ti vidiš v njih in da si pripravljena to jutri obleči in se jutri v tem dober počutiti. No in še zadnja stvar, ki bi jo rada povedala v zvezi s tem, mogoče se ti kdaj zgodi, da imaš lepe stvari doma, na katere si tako celo malo čustveno navezana in jih kar malo špalaš. Torej, se ne upaš tega nositi. Ja, to je pa za enkrat, ko bo kakšna posebna priložnost. Ja, tole je bilo pa drago, mi je malo škoda nositi. Ja, to sem pa zelo po dobri ceni dobila eno vrhunsko znamko in ne bom kar tako oblekla. En kup enih razlogov je, zakaj včasih oblačila šparamo. A ne? Spet ista logika, kot sem prej razlagala. Oblačila nam morajo služiti. A ne? Oblačilo ni zdaj en zlat kipec, ki ga postaviš ti nekam na piedestal in ga častiš. Ne, oblačilo je zato, da ga oblečeš, da ga nosiš in da ti služi, da te podpira v tem, kar počneš. In če imaš lepe stvari doma, toliko boljš, nosi jih, ker veste, kaj se potem zgodi, šparaš par let in ko potem čez par let pa le ven potegneš, da bi oblekla tisto lepo, krasno zadevo, pa ugotoviš, ali da ti ni več čist prav, ali da ti ni več to košeč, ki ti je bila, si imela neko idealizirano podobo v glavi, ki se zdaj ne ujema več z realnim stanjem, ali pa ugotoviš, da ni več tok moderna, oziroma če se prav izrazim, da ne zgleda sodobno več, da je tist čas za to oblačilo nekako minil in je škoda, če imaš lepe stvari, ali drage stvari, dragocene stvari, jih je tudi zanositi. Življenje je kratko, prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila ali pa da ne bi nosili ta lepih stvari, ki jih imamo. Življenje je kratko, da ga ne bi napolno živeli, da se ne bi vsak dan zelo dobro počutili v svojih oblačilih in dajmo tiste lepe stvari, ki jih imamo nositi in jih maksimalno izkoristiti. Evo, to je bil danes en tak spomladanski piš. Upam, da vam je dal mogoče malo zamisliti, da se boste spopadle z zavihanimi rokavi lepo svoje umare, svoje garderobe. Dajte nad se bat, ločite tiste stvari ven, ločite pleve od semena, pleve gre stran, seme, dobro seme ostane, pa še kakšno sadikco dokupaš, da še popestriš in evo si zmagala. Hvala za ogled tega videa, lajkite, šerite, komentirajte, če želite in se vidimo naslednjič. Pa, pa!